Sedmo dejanje, sedmi kasači. Autoštart 3 za 3 do 14-letne kasače Evropske unije na distanci 1600 metrov. Nastopajoči, pozicija 1, zmagovalec julijskih dirk v Ljubljani Menelik. Pozicija 2, 6-kratna zmagovalka letošnje sezone Nubija Lavek. Pozicija 3, že zmagovalka tudi letos Farnikola, ki je osebni rekord dosegla s tretjim mestom, 1.16.1 v Ljutomeru, pa zmagovalka Maribora na poziciji 4 Santa Maria. Leonidas na poziciji 5 tudi že slavil, dvakratni letos slavil Džano Caf in številko pozicija 7 Ciklon Jet. Dirka je stekla, štart je bil dan, tu pa ne gre za kakršnokoli taktiziranje, saj je to tako imenovana šprinterska distanca. In tam vidimo falango treh konj, katero predvodi Nubija Lavek po notranji strani, ki skušajo že kar takoj po štartu zasesti najboljše pozicije. Slišali smo, da pozicija ena notranja steza ni ravno maksimalno pripravljena zaradi vremenskih razmer, da je boljša pozicija 2 in 3 gledano iz notranjega robu navzven, kar sta seveda dobro izkoristila in tudi Nubija se je pomaknila proti zunanjemu robu na tretji poziciji vodeča 2. To pa sta Santa Maria in pa Farnikola. Farnikola po notri strani Santa Maria, po zunanji strani Nubija, trenutno na tretjem mestu. Naglo pa se Nubiji približuje tam na četrti poziciji Leonidas. Eden tihih favoritov v tej dirki, če ravno je nesporen favorit Nubija, ki je zabeležila že zmag. In sedaj se Milan Žan že odloča za napad po zunanjem robu. Koncešalo je prehitel tam drugovrščenega, še več. Napada tam prvovrščeno Farnikolo. Napada prvovrščeno Farnikolo, vendar Farnikola je kaj hitro in Simon Slavič odgovorila na ta napad. To popolno presenečenje tandema Nubija in Žani popolnoma uspelo, se Farnikola še vedno diktira tempo, vendar ji diha za ovratnik. Tam Nubija, 6-kratna zmagovalka letošnje sezone. Boj tam tudi za tretje mesto, kot vidimo, še vedno ga drži Leonida zadnji zvoj in sedaj ciljna ravnina, je to sedma zmaga Nubije, kot zgleda, da dobro se je tam notranji poziciji izognil v toku dirke. Milan Žan silovito Nubija finišira, vendarle silovito pritiska tam po zunanji strani tudi Džano. Džano Caf zmaguje, pa Leonida z drugi. Nubija kot tretja, Farnikola kot četrta.